Mm. you. -hmm. Dobro večer, drage gledalke in gledalci moje ime, Zoran Predin, gledate oddajo Sorodne duše na kanalu Vida. Sorodne duše veže ljubezen do istih stvari. Moja današnja goste je Anja Rupel. Dobro večer, Dobar večer za začetek. Anja, najlepša hvala, da si se odzvala. Tebi vedno zora. Ja, Sama te gledam za svojo sorodno dušo in a, pri teh prvih korakih potrebujem na drugi strani nekoga, ki, za katerega vem, da je zanimiv sogovornik. Če ne gremo na predstavitvah, na kakšen način bi ti sebe predstavljal, kdo si ti? Uh, uf, to je v bistvu najbolj, da ne bom rekel, eno grdo no, besedo, najtežje. <laughs> ja. Um, jaz sem, da um, je predvsem ženska, ne vem, temu imamo imamoati. Uh, potem glasbenica, uh, voditeljica, glasbena urednica, uh, včasih sitna partnerica. Uh, ne vem, kaj bi še povedala. To so pač te neke osnovne. Ne? Ja. Ja. No, tudi ti si vodila eno glasbeno oddajo na televiziji, če se prav spomni. Jaz sem vodila več glasbenih oddaj. Eno glasbeno oddajo sem vodila na začetku Huawei-Chana, to je bila prva taka privatna televizija in to skupaj s Perom Levšinom, Videogram se je imenovala, potem sem vodila na drugi. Privatni televiziji, na Popotριvi, oddajo Popotnik, in vodila sem na nacionalni televiziji, oddajo Zvezde Pojem. Ali mi lahko daš kakšen nasvet, zdaj, glede na to, super, da je to moj, kot vodit, voditeljski krst? Zmeš, <laughs> kaj jaz mislim, da je vedno najboljši, da si tako, kot si v resnici. Da, da nisi preveč eh, naučen, in eh, preveč statičen. In, da niš treme, trema z. V prvih treh minutah, potem pa da tri, in, ta okay. tak in tako naprej. Ti si en tak zelo zanimiv individ. Hvala. Da, na svetu. Zdaj pa gremo za res. Uh, uh, jaz opažam pri nekaterih ljudeh, uh, uh, posebej tu pri nas, Sloveniji, da so, uh, potem, ko opravijo neko delo, uh, nek takoj. Vsilijo naprej v naslednjo stvar, ne da bi se nagradili najprej. Ker se mi zdi, da, da se vsak, ki naredi neko dobro delo, je zadovoljen s tem, da si mora privoščiti neko nagrado. Karkoli. Tu se mi zdi, da, se, da so načini takšni, da je treba delati, delati, delati. Na kakšen način se ti nagradišče? Če si zadovoljna, ne vem, s kakšnim albumom ali čemkoli. Jaz sem v bistvu uh, tako oseba, ki, ki uh, sicer lahko delam, delam, ampak ko poživim, pa tudi poživim. Nikoli uh, nisem tisti, da, da bi bila živčna, če ne bi mi le zadela. Meni je v bistvu to uh, ne delo, zelo, zelo paše. Uh, in se pravi. Čisto nezavestno nagrajujem, ni za zdaj, da bi to načrtno počela. Ampak, če nekaj naredim, mislim, da potem je potem tudi čisto fin, če nečem ne delam. Če se ležim na kavču, preberem neko fin knjigo, ker živim s partnerjem, ki pa ne zna počivati, ki pa može skozi delati. In včasih to se mi zdi naporno. In pravko kot ti lahko, ker. Se ulježuješ, pa neč ne delaš, pa gledaš v stroop. Uh, ampak mi zdi, da je to tisto, kar me napolne, da, da enostavno rabim, da, da je to eh, je treba delati, ne pa z jala paziti. To so nagrade, ki niso samo denarne ali materialne. Ne? Se pravi, da si privoščiš. Uh, uh, To je tudi način, kako bi rekel, čas, v katerem a, zase. Zase, se ja. v, ja. vse odtenje, vse odtenje, zelo zelo, zelo dobro funkcionira. Ja, to je to, kar imamo. Kateri so pa tiste vrednote, ki te opredeljujejo, Recimo, tiste splošne? A, že na začetku si povedala, da si se predstavljala kot mati, kot a, Ženska, recimo danes je tako, da je precej razburkana situacija, pravno okrog teh, stvari, in te mere, zastopaš. Odločila sem se. Jaz sem pač bila tako vzgojena. Časi so bili taki, da pač je bila ta neka osnovna vrednota, da si pošten. Da ne lažeš, da ne kradeš, pač tako, tako so me moj starši, pa, pa češ pač ta cel širši krug družine. Da je pač družina ta ena osnovna celica, da je treba vedno poskrbeti za, za vse člane te razširjene družine. In tako nekako pravim tudi ne svoje oči. Vzgajati se, verjetno to, kar, nekaj, kar dobiš v otroštvu, potem samo pač prenašaš naprej. Uh, da je pač treba biti uh, tudi sočuten do drugih ljudi, da je treba drugim ljudem tudi včasih pomagati. Tako tak je čist. V bistvu so vrednote, ki v, v tem norem, modernem uh, času pravzaprav izginjajo. Glede na to, da ima tvoj partner skupino, ali pač o Parizanih, uh, kaj ti preveč misliš o Parizanih? Misli? Moj oče, moj dete je bil uh, lej, v Parizanih, jaz sem v Parizanih in to, kot, kot smo se učili v šoli, pa mahalo za stavice. <laughs> Vsakeš ki je prišel tito, ja. uh, v Tito, kamu bližino. Ja. Pač iz nekih ne, učbenikov. To, to pa, so, le, jaz, imam, jaz imam pač jaz vedno smatram, da so protizani tisti, ki so nas osvobodili. Ne? In, in ne glede na to, kako se zdaj ta zgodovina izkrivlja. In, ampak uh, mogoče tudi zato, ker so nas kot, kot otroka oziroma v šoli tako skosen bombardirali. Uh, ampak tudi v družini smo imeli pač ljudi, ki so se borili v parizanjih, kot se pravi, moj odetje je bilo v parizanjih. Ja. To sprašujem zato, ker je lahko uh, rekel: če če je nekaj priča, to nam je šlo na živce, ne? ker so pač pretiravali. Absolutno je. Ja. Potem se pa nekako uh, leta minevajo, desetletja, in enkrat uh, pa ugotovimo. Glede na vse ostalo, da je to bilo dejansko bi nekaj, kar je treba v neki barvi, v svoji pozavesti in svojemu kredu, v načinu življenja, zadržati. Spremembe so, so bili to pač ljudje, od preprostih do intelektualcev, ki so praktično brez vsega šli <laughs> v hoste in. in Se je guerilsko boril proti, proti okupatorju. In znam tudi zelo veliko partizanskih pesmi. Saj, ti bi, recimo, kot najstnica, če bi bila zaljubljena v ja. enega partizana, šla za njim. Ja, zelo lepo, če rečem. Ampak, ali nečesa. Ampak, kakšna je bila tista <laughs> najstnica? Od uh, v Bodena bistvu, je po eni strani zelo zadržana. Uh, jaz, uh, So tudi v, v družbah, ki jih ne poznam, oziroma jih nisem poznala, sem bila zelo zadržana. Uh, in, uh, šele potem, v bistvu, ko sem začela pripjevati v Bendu, sem tako zacvetela, <coughs> pardon, se malo odprla. Uh, ampak v resnici sem še vedno tako leš, pravi, da sem ta tihotapka. <coughs> da, da sem, ja, ja, da sem tako. Ne, Da, nikoli človek ne ve, kaj je čisto točno se meni, kaj, kaj se ji roli po glavi. No, Kako so pa starši gledali na, na tvojo glasbeno kariero? Da, v bistvu. Jaz sem živela z mamo, ker sem bila pač otroka ločenih staršev. In mama, moram reči, da, da me je zelo podpirala. Mislim, no. da je bilo to. Čisto fine, da jaz pač pojam, da nastopam. Oče, ki je bil pač klasični glasbenik, je imel drugačno mnenje. Jaz sem deset let tudi flavto, klasično hodila v glasbeno šolo. In, tako, in je nekako meni videl, da ni takej prihodnosti, kot bom jaz, na blazna flavtistka po vseh svetovnih okvirih, najmanj irena. <laughs> Ja, mene je odpeljal čisto druge vode, tako da oče ni bil preveč zadovoljen. Čeprav mislim, da na, je bil starejši, se je malo sprijaznil, ker so mi tako rekli, da se včasih tudi malo pohvalijo. Mama je pa šla z vami na prvi koncert v Beograd. Ja, mama nekaj. je pa šla z nami na prvi koncert z vlakom v Beograd. Ampak ne vem čisto, če je šla samo zaradi mene ali je imela tudi enega. Ljubimca. <laughs> no, ne, več je. Ampak je združila prijetno s koristim. Zgrabila, čestitamo, ja. mami. Ja. Uh, kakšna mama si pa ti, do, do tvoje lune, da ti jo podpiraš? Mislim, jo podpiraš v njenih idejah na tak način, kot je tvoja mama tebe. Recimo. Uh, ja, po eni strani se mi zdi, da je pospravljeno do svobode, uh, da pač počne tisto, kar rada. Počne, uh, vem, zelo dolg časa je plesala, sem hodila na vse ta tekmovanja, hodila vem, na Polsko, na Češko z vnemi groznimi avtomobili, posebno iz Tuerma. Tako da ja, sem jo podpirala v tem. Po drugi strani se, se mi zdi, pa da sem včasih malo tako malo zjebena mama. Nek kredit pa može biti, da je vse. Tako, uh, mogoče je to zato, ker moja mama ni bila taka. Moja mama ni kuhala, ni pospravljala, uh, zelo mala je bila doma. Pa mogoče pač sem jaz, da zdaj hočem biti vseeno malo bolj uh, ta prava mama, zahtevati nek kredit, ne vem, da se javi na telefon, čez no reke. To poznamo, ja, da je to ja, to se zdaj počne. Uh, tako da ja. Ampak načeloma je pa pustim dihati. Kaj pa te zadeve, se pravi, piersing, uh, tatožbi z zelenih laser? Ja, resnico zelo težko uh, prepovedujem kar koli, ker sem tudi sama, imam piersing pa tudi tuje. Ampak jih uh, pa nisem postila, <laughs> da si da v hrano v nos do 18 let. Se jaz sem si prvi piersing dala pri 30 letih. Ne? Nekaj, le, če si to zdaj daš, na 15-ih letih kaj, ti bo pač vseeno, a ostala ti bo luknja. Če si se porišeš, pač ne bo več mila, ampak bo jože. Pa, yeah. ne, a, tako da, ko je bila 18 let stara, si je šla takoj na režim luknjo v nos, pa se je nekaj, da je okay, zelo ahan sem jih kupila. Zdaj ima neko idejo za tatuiranje, se ne kaže, da je dober premisel, kaj si bo dala tatuira, ker to je le stvar, kar ostane. Celo življenje, oziroma se da tudi od stranka, ki je meni dao veliko bolj boleče in draže, ja. če si daš to. Zdaj se bo kmalo obrnilo, ne? zdaj bo nas brez statuja, kmalo več kot tistih statuij. A... a ti danke še nekaj? Situke ležke, vsakeče, če kaj si umazan. Kaj, <laughs> kaj pa babica, ne? kakšna babica boš? Si, si, oh, Luna, prav da, ne, ne bo nikoli imela nobenih otrok, ker, ne, ker otroci so res grozni. Um, pa je sreča, okay, da je v redu, da se jih lahkoš prisili, tudi ti boš prisiljena. Si bo uh, Drugač pa v bistvu sem ena tako priželjnjena babica, ker lež ima unuka, uh, sedem let bo zdaj star. Kako na ti <laughs> ja. pač, je mož čutiti? Imam čutke, da ne lahko otroka spremem, odmehuje tudi pri nas, se, se igramo z njim, učitamo, kuham. Skratka, je na nek način že kot moj vnuk. Ja. Tu namreč nekateri pravijo, da se lahko kot detke in babice maščujejo svojim otrokom za tiste najbolj težke pubertetniške leta. A, se pravi, ko dobijo pet minut pred kosilom, vnučka v naročje, mu dajo čokolado, pa bombon, Aha. in potem oče in mama reče: ta, Ne, zdaj pred kosilom. Če se je vredno, <laughs> šalim se. Meni je, men je, men je fajn, v bistvu imamo nuka, ampak ta vnuk me kliče Anja, me kliče babica, ker v resnici nisem njegova babica. Ja, da je, je vredno. Ja. Odlično. Uh, zdaj, glede na to, če se vrnemo na tisti prvi beograjski koncert in pa uh, ta uspeh uh, uh, na koncertu, pa ne bova govorila o glasbi, ampak bi me bolj zanimalo to, kar je zdaj aktualno. Ne? Se pravi, čisto v svetovnem smislu, ta seksizem, uh, ta agresivni, uh, uh, predatorski moški. Uh, Seksizem, ki je posebej v show businessu, je izredno uh, prisoten. Pravi, od vseh teh uh, uh, zgodb iz Hollywooda uh, do vsakdanjega življenja. Kako, glede na to, da si bila takrat zelo mlada, zelo pestu, uh, uh, si bila en seks idol uh, neke generacije. Kako je to izgledalo dejansko na, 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 na tej sceni takrat? Koliko tega je bilo prisotnega? Pa jaz sama, zdaj, če gledam nazaj, uh, niti nisem to tako občutila. Verjetno tudi zato, ker smo bili zelo tako homogen, zelo uh, tesno bili skupaj, vse smo bile dve ženske v Bendu, pa uh, fantje, vsi smo bili približno isti stari. In se mi zdi, da smo kar skrbeli drug za drugega. Nisem niti imela občutka, uh, da bi. Da, a veš, tudi zdaj, ki mi reče, da si bila seks in bojezni, kakšen seks in bojezni, sem bila stara, 16 let, kamer pridem. Razglasila sem yeah. druge stvari. Veš, nas je takrat res zanimala, samo muska, super je bilo na nastopu. Mogoče uh, je bilo na začetku še največji problem ta imene, video seks. Ker vem, da so prvič, ko smo v Sarajevo igrali, da so. Spode, krčali, služijo, zoji se, ali zelo znemo, skeni se. Proti no. um, me je to tako šokiralo, kaj, kaj zdi teho, mislim. Um, drugače, jaz nisem takrat imela tega, da bi mi kdo, veš, da bi, ne vem, da bi mi nekaj organizatorjev težili, sploh ne. Se pravi, zato ker smo bili dost. Kot ena taka družina, ki na nas niti niso vplivali, te zvonanje dejavnosti. Predtem ni bilo nobenih takih poslovnih, nespodobnih povabil, a, a, katerih se zdaj snimajo v filmi. A, ne. Jedno krat na Ustavskem festivalu. Mi je en urednik televizije Slovenije rekel, da se pa. V poslovnih stvarih, samo v Požlje, pogovarjajmo in bila je čihšokirana, ko hočem reči, kam je ta, ta stard. Ja, ja. uh, to je bilo recimo, ampak drugač pa, drugač pa ne. ne. Zanima me še ena stvar, sporedno s tem seksizmom. Uh, ali se je takrat že čutil uh, nacionalizem po posameznih republikah? Takrat uh, ne, takrat, če, ne. takrat kaj kaj smo mi začenjali. Jaz, ali pa sem bila tako naivna, da sploh nisem tega opazila. V bistvu sem uh, prvič to začutila, v bistvu konc 80-ih, uh, ko sva, mislim, sem z Minošijo šla le ne nekaj kam in sem na Hrvaškem naročila, uh, mislim, da se kavčaš s šlagom in me je unadrv. Kaj, kaj sem na robu rekla, veš. Hava je smeten. Um, ampak takrat, ko, ko smo mi začeli, ja, mogoče, a vezeli so bile že te frke okoli Leibnišča, okoli njihovih plakatov za dan mladosti, pa se je o tem malo govorilo. Jaz sem tako v enem, zelo v enem svojem svetu živela, veš, ni, ni, nisem imela občutka, da neki tokupijo. Že sem hodila na gimnazijo, uh, pa smo pač na te špile, nisem kar veliko hodila, ampak. Zanima me, je v bistvu muska, da je samo muška, da naredimo našolo, da mi dajo starci. <laughs> Ker... politiko, zaprav, če ne bi bila v, v, v teh isto, pa tudi danes ne bi sodelovala z libahi. Da sem veliko po teh alternativnih placih hodila, mogoče sploh ne bi še to ne bi vedela. No. No, jaz mislim, da je tisti, ki je tvoj koštimček uh, dal dejansko libahom idejo. Kako bodo oblekli svoje pevke, zdaj ki pojejo z nami? Kdo, kdo je zbral tiste, ki so jim ukusi, kdo te je tehnično oblekel v tisto? Je, v bistvu je bil tak uh, idejni vodja uh, za, za celo to neko podobo Benda, isto kot Tork. Isto, ki je hodil na oblikovno šolo, imel je zelo občutek za te stvari, hmm. veliko se je družil z Libahom in. Uh, Je on pač ustvaril to podobo skupine uh, in včasih je tudi uh, brsko po neki reviji, ki smo jo iskali. Na koncu mi to se širi v vršnem Jakobskem gledališču, meni in Nini. Ta klasičen gostijni vzpored je že v bistvu 40 ja, let. To, je, to je vizualno popolnoma dvignilo. Odločilo od, od, od ostalih. Ja. Ja. Istek se je že takrat zavedal, da, ta, da ni važna samo glasba, ampak tudi celoten paket, od ovitkov, albumov do konca še neke podobe Benda. Kaj pa ta neko, kako bi rekel, filozofsko razpoloženje v tistem času? Ne vem, tvoj odnos do vere ali pa. Tvega so recimo, iz hipijevskih časov, te vzhodnjaške, a, da si ti imela kakšne te, da ne vem, bližje kontakte s temi. A, Nikoli, ne glede na to, kaj ti je. V bistvu me verjame, razen v, v čisto otroštvu, ker sem imela prijateljico, ki je redno hodila. V crkvi in kmaši. Me je pač to tako zintrigiralo, da sem prebrala Sveto pismo, samo inicijativno. Čeprav je bila moja družina zelo komun, komunistična seveda, in partizanska, in se ni hodili v crkvu. Uh, Smo pa prej znovali božič, in Vem, da je moja mama delala v šolstvu, da so mi vsakeč zagrozili, da ne smemo nobenemu v šoli povedati, da mi praznujemo božič. Ker ti si delal v prosveti, pa nisi smel božiča praznovati. Um, Na nek način jaz ohranjam te neke običaje, da še vedno praznujemo božič, ampak nismo verni v tem. Čeprav jaz po, po svoje. Um, Na nek način sem verna. Ne moram reči, da verujem v enega bogatega, gore, da vse je urejeno. Ampak uh, imam neko vero v to. Ja, tukaj so ljudje malo podobni. Ja. Jaz sem drugačen atheist. Ja, Poglej, letim z letalom, pa tam na deset tisoč metrov, ko se vse malo zagunca. Se, <laughs> ja. se ja, pa, tako je, da je nekaj časa v agnostiki, sprednji čase, malo se Evo, pa umiri <laughs> in spet pristaneš. Ja, tak, tako je, nekako. Ja. No, v neko A. višjo silo, vsem, kdo živiš. Če se pa tebe je strah? Uh, strah me je, strah me je uh, samo za bližnje. Največji strah, pravzaprav moje, odkar sem rodila otroka, da se, da se bo nekaj zgodilo. To je pač nek ta primarni strah, ki se ga ne moreš losositi. Um, vsak, ki je bila mehna, me je bilo strah, da je razbolela, da bohe kaj bo. Kaj ne, zdaj, ki gre ven, me je strah, da bo prišla domov ali bo jo kaj potaknil, ali bo. Skratka, tega me je najbolj strah. Drugač, od smrti, moramo reči, da ima tudi tako strah. Zase ne bojim se stvari. Pravno je strah, da je kaj. Pri nas doma, ko preleeti v stanovanje, kakšno je neveča željka, kaj okay, takega. A, jaz inštinktivno vzamem prvo stvar, da bi jo speštal. Barbara ima dovolj poguma in vsega, da je potem uh -huh. tako. V bistvu ima zdaj funkcijo investičnega, teda naša hišna, kot sektorka. Kdo je pa pri vas ta, ki to uh, rešuje? Uh... Začela je tudi luna, čeprav eno obdobje se je panično bala, vsega, kar je letelo, pa če je bila to najmanjša mušica. Uh, zdaj začela pa tudi rešiti. Uh, jaz rešujem uh, čebelo. Tudi, kajšno osov sem že rešila, imam pa trenutno invazijo mravelj in sem zelo neusmiljena do teh mravelj. To se mi zdaj že pet let pojavlja, da se priča, da ni malo mravelj v sobi, ampak celi kup in šprejem, tako da je že malo nevarnost, ta biohazard. No, uh, tako da do tega sem neusmiljena. No. Ampak drugače pa, uh, da ječ vam pa radeš, vali. Tudi pokojno, kaj če niso, niso na mene. televiziji. Na ja. televiziji. Ja. No, mogoče se k temu še vrnemo, greva zdaj nekaj čisto drugega. Ja, bojim se višine, ker od višine se zeloži. Ja, ja, ok. Za tvoje... panično se bojim ja. višine. Tako je sprožen nad strop, da ne morem dol pogleda. Ja. To je odnos do filma. Ti si se igrala? V, v... V, ja, igrala sem v slakovnem filmu uh, Huda delci, pa tudi v slakovni, ki je režiral televizijsko uh, dramo, komedijo, nasmehi. Ja, uh, ena čista, tako minorna vloga sem imela v pripovedkah Zmedenega cvrčnjaka. Uh, tisti je bil še najbolj lušten, ker nisem. Nač delali pa je pa bila fajn plač. <laughs> uh, filem, ja, rada imam filme, filem, da, da sem rada igrala, pa ne da sem rada igrala. Ta prvi film, ki sem ga snemala s Lakom, uh, v Hodajdelci, uh, je bila krtaka zelo naporna šola, no. in sem zelo naporna izkušnja, in, in nisem bila ravna. Za svoj film v tem smislu, da bi kot Marijo Šelih, ki je bil moj soigralc, potem šel na igrovsko akademijo in je zdaj igravc, meni to nikoli ni potegnilo. Mali igravca, pa tako lahko tudi na odru. Ja. Da, ampak sam film. Pa... Máš kakšne najljubše žanr ali najljubši film, recimo Western? Um, ne, Western je nikoli ne ni bo moj najljubši film, mi je pa de vest muska. V resništvu ni treba, da je tam, trum, ja. ta, tam, ta, tam ja. tako. Uh, Sam pa kot otrok moja mama je obožovala muzikale, te filme. Ne vem, uh, sedem nevezd za sedem bratov, to so bili tedni, ki so bili na West Side, Stony, Razhajen, tudi za Barbara ja. Stressant. Tako. Ja. tako da sem ogromno teh muziklov uh, gledala. In tudi sem fanusik, kar je leži zgrožen, kot so muzikali, torej, klasični za njega. Jaz pač še zdaj, da ja, poznaš cel kup teh, uh, ne vem, do res, zdaj smo gledali v starih filmih. Uh, cel kup teh muziklov sem pogledal. Tako da muzikal rada gledam. Uh, pa zelo rada imam kriminalke, tudi berem ogromno kriminalk. Uh, Kaj je krvalo boljše? Najlepši je to, kar je rekel, kot da je najživlejš od tega, da se tam nahajajo najslabše čase, kot je na združenju. Veš kaj, imel sem cel kup posterjev od Merlin Monroe. In tudi, ko sem bila na Berlinskem festivalu, a, sem si takoj kupila knjigo. Tak, Fotografija je ogromna, tako ta knjiga je bila od Merlin Monroe. Uh, ne vem, zakaj me je takrat tako pač fascinirala. Uh, tudi uh, kaseto sem imela z njenimi, ker je ona pač tudi pela. Uh, in me je zelo fasciniral ta njen vokal, ker so vsi govorili, da je grozen pelem, ampak v resnici je pač ni grozen pelem, ampak je super pelem, tako gluh, kot je mogla. Tako da, ja, minuto sem imela, nisem imela fanta v Bruslju. Pravno ni bilo. Jaz poznam eno uh, gospod, ki. Mavrica ima svojega najljubšega filmskega grava in s tem filmom igrajo tudi za ne. Da, ja. še en je ta, da je ta, da je daleko največji fraj na svetu in da dejansko ostaja. Jaz sem mislil, da je mogoče tebi ostalo kakšen tak. Ne. Se pravi, Mavrica. Kaj pa nek drugi, se pravi, imaš morda kakšno knjigo, ki te je označila. Da, uh, da prečemo eno nekaj, kar te je navdušilo. Ampak, veš, kaj meni je veliknik navdušil, se mi zdi, da je čas prožiti nekaj knjig, ne vem, te knjige, tvoje najljubše knjige, tako malo pretenciozno, da bi zdaj samo eno knjigo, ker je v bistvu je toliko fajn knjig na tem svetu, bilo je napisanih. Ampak, ne vem, ko sem bila mula, uh, So me navdušile te mladinske knjige, da sem brala, da sem nekaj stari, ne vem, Mislim, pa vi ne tuje. Pa, polce ve, da odraščaš, so neke druge knjige, ki te potegnejo. Po potem, ki si še malce starejši, spet nekaj druge. Lej, tako da težko se opredelim. Amela je bila neko obdobje, ki se je ne zdelo neznosno, lahko zbivanje, odkud je to. O, a, to je pa res knjiga, ki, ki pa ne morajo na eno minuto prebrati. Ampak to Super. so le ta nekaj obdobja. Ja, jaz sem recimo prva sousa literarnega izvora, je blago, ki je, je v zgodbi Lukac in njegov šporec. Ja. Ko mu je na ladje v Ameriko, mama umrla. Ja, še predtem je bilo pa totalno uh, palež na svetu, ki se mi je zdelo, da bi bilo res super, biti čisto na svetu. Že kaj sem si se pa jaz najprej zdravljen, ja. uh, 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 hiša Marije Pomočnice, odem, <laughs> <laughs> grozn, da je zaumljena knjiga, ki sem jo lahko trpela, stori se mi teklo. Ja, seveda so tako neki knjige. Samo eno, eno obdobje sem imela, ko sem začela v gimnaziji, eno tako blazno, trpečo obdobje. Sem imela in sem zelo veliko poezije brala. Znala sem, uh, da sem takrat dobila, sicer ta ni bila trpeča knjiga, ampak je bila pač poezija. Jevgenina Onyginna in sem dobila neko blazno lepo izdajo. In sem celo knjigo, ker je vse v verzih, prebrala na glas, ker sem jim tako fine. Slišal, ki so te verzi tako se pravijo. Razglasili ste za nekaj pesem, si, ne tekst, ali pa ste napisali kakšno pesem? Pesem. Kot, recimo, ja, ja, v v, na, v najsnižnih letih sem kar naprej pisal za Lezbijk. Ja, sem imel tudi dnevnik. Pa, pa ga še imaš. Mislim, uh, da ne, ne več, ne da več, se je to izgubilo pri vseh selitvah. Uh, Mám sicer neke, neke bloke, ale uh, prav teh gimnazijskih, uh, pesniških izlil, tako mračnih, a veš, tako, tega pa nimam več. Okay. Kaj pa recimo druge uh, dejavnosti, kot je šport? Ja, šport, jaz sem slaben, komarje, da lahko ne bomo šli. Okay, uh, ne, šport pa katastrofa. Mojo očet, celo življenje je patil, ker nisem. Igrala košarke, ker nisem v rokometa, ker ne maram služiti, tako da zelo ne tipično je slovenke, ne maram služiti. Uh. Če bi slučajno skokali. Uh. Tega pa nisem še nikoli spolovala. To je bil najljubši šport Davidov, ja? neverjetno. Ampak skakali. Živeli ste tam kot je bila ja. ta posebna estetika. Uh. Ne, pogledam, um, kot otrok sem zelo rada gledala umetnost na drsanje, ker mi je bilo tako lepo, kajne pa vne lepe ki calce so imeli. Pa, uh, pa ples kot šport, ki sem ga pač s svojo hčerom spoznavala, od hip-hopa do street dansa in tako naprej. Uh, pa pogledam tudi, kakšno nogometno tekmo, zato, ker je lež velik fan nogometa. Uh, Naši glihi igrajo na kakršnem prvenstvu, poglavim, tudi kajšno košarko. Moj oče je igral košarko kot uh, najstnik, zelo intenzivno, ampak to je pa tudi več kot mentono. Tud, uh -huh. Tudi sama se težko spravim, telovaditi. No. To mi je nikoli mi ni bilo super. Čeprav sem hodila nekaj časa zelo redno v fitness in so vsi govorili, da to te zasvoji in da to pol ne moreš brez tega živeti, in tako na no, primer se to ni zgodilo. Jaz sem nekaj prebral, da, da se tudi doma rada lepo oblečeš, da ne moraš treneriti teh zadevšče. Za to, zdaj, trenirke, so tako, trenirke so že nekaj časa zelo in tako, da lahko pač, zdaj imamo tudi ja, kakšno trenerko. Ja. <laughs> Je pa res, da, da doma zelo, zelo redko pogajamo v kašni razcepani minerji ja. ali pa, vem, majci. Ja, ne vem, tako. Mogoče sem to vseeno doma prenesla, ker je tudi moja mama tako funkcionirala. Ona je bila vedno urejena, vedno. Uh, celo, vem, uh, če sem jaz prišla na obisk, je vedno rekla, zakaj se nisi našminjala. Pa sem prišla samo k njej na obisk. Ja. Uh, tako da mogoče mi je to nekako ostalo v glavi, da, uh, da tudi doma nikoli ne veš, kdo bo pozvalen na vršanje. Ja. <laughs> ja, uh, tukaj bi vprašal še to, uh, čisto po enem takem. Značajski potezi, ali si ti bolj uh, v družbi poslušalka ali pripovedovalka? Um, odvisno od družbe. Največkrat sem bolj poslušalka. Če pa to družba, ki je mi zelo blizu, se pravi moje prijateljice, prijatelji, kakokoli, sem pa tudi pripovedovalka. Ampak v družbi je bolj pripovedovalec lež. Ja. To zelo dobro poznam, da <laughs> ja. se to res kako dakam, kjer koli mi to pustijo. Kar, ja. Ja. Včasih pa, a, ne vem, vsakršna stvar do te mere spusti, da, da se potem hitro vposlušalca, pač odvisno od teme. Ne, kar, ja. To bi še vprašal, ali si blag, ali pa a, bi zdaj to vprašanje postavil. Če bi imela čas, bi bila prostovoljka, bi se pridružila kakšni neki akciji, ki jih je zdaj res veliko, in uh, uh, glede na to, da so oba živela v, v različnih sistemih in zdaj imamo kapitalizem. Kako ti gre? Kako mi gre kapitalizem, ja, katastrofalno. Ja, <laughs> Nisem jaz za ta svet. Ja, absolutno, jaz sem študirala socialno delo in učitno imam ta neko socialno čut. Že takrat med, med študijem, med fakksom, smo zelo veliko delali na terenu kot prostovoljci. Torej, sem delala v domu za starejše občane, delala sem tudi v šoli. Tako da mi to ni tujeno in, in mi tudi to ni problem. Ko smo se peljali uh, z lačnimi Franci v Beograd, uh, ja. v Kolarac, uh, smo na prvi pumpi po meji uh, jedli ne semeče in je prišel mimo in kuža, uh, ker se nam ti pobrala salame <laughs> in nahranila tistega psa. Se pravi, uh, ti imaš doma tudi psa. Ja. In, uh, po tvojih objavah na Facebooku vidim, da. Sodeluješ z avetiščem ali imaš eno empatijo do teh izgubljenih živali? Ja, mam je. Ja. Ne samo do psov, do tudi od stalih živali, se pravi. Ne vem, ali so to mačke, pa, pa do otrok. Naenkrat je le še. Kapo, ti sam te pse, pojjub, ti sam te živali. Živali, pa tudi otroci, v bistvu uh, nimajo svojega glasu. Pač more, mi, ljudje, moramo poskrbeti, da, da jim damo glas. Konec koncev, živali, vse, uh, psi so včasih živeli, so bili volkovi, so živeli v gozdu, so sami bili lovci. In tako naprej. Potem smo jih ljudje udomačili in, in če smo jih že spremenili v neke udomačene. Domačena bitja, je tudi prav, da za njih poskrbimo. In, in pač ne vem, neko, neka agresija ali slabo ravnanje z, otroci, z otroki ali pa z živalmi je tako prav osebno prezadano. Ja. Jaz sem mislil, da ga bomo morali sabo vzeti na koncert. Ja, jaz, tako, je, jaz, malo, jaz bi imel tako, ker je vse v enem zapetišče. <laughs> Kako pa mačke? Uh, tudi mačke imam ful rado, ampak sem bolj, a veš, kaj se ljudi delaš? Pravi, da se človek že dva časa vprašuje. Pasije in mačke, ljubitelje. Ampak me tudi mačke zelo rade. Tako da, ne vem, pri enem kamnu bi šli mačka, tako jih meni, v naročje ležati. Pravno, da se v redu počutiš pri meni. Uh, in tudi, kjer koli šeš, se veš. In v Makedoniji sem futrala u nepotepuške pse, in tle na, na pumpi, vedno, vedno me najdejo, no? verjetno čutijo to neko empatijo, ja. ki jo imam doživljen. Uh, Nekaj sem prebrala, da sem slišala. Da je tvoje partizansko ime, Joži. Režemo. Ja. Ja, da, A, v enem intervjuju naj bi ti ališ pravo, ki ti je odvisno od oži, mišli. Joži, Mici. Ja, Mici tudi mišli. Pa bi se obrnil na cesti, če bi tako rekel. Ja, lahko li kali. Ime Luna je zelo lepo ime ja. za punce. To je bila vredna tvoja ideja? Absolutno ne. samo moja ideja. Um, le še bil prahlo skeptičen, ampak mi je pusto to, imela semene tri opcije, um, ampak ta luna je bila prva in um, moj oče je rekel, da je kašne, da je katastrofa, da valjda ne bom tako dala, božje, otroki. Uh, ampak potem sem bila v porodnišnici, v postojni in je bilo ravno tako se zgodilo, da sem sama. Sem bila pač le še bil ljubljeni. Jaz sem bila opostojena, ko sem rodila. Ko so prišli me vprašati, kako je bilo od otroka in ime, in sem jim rekla Luna. In potem sem klicala, da je še eno otroka, Luna in reko, da je vse ja, v redu. V redu. Pa, če, bi, če, bi uh, če bi bil fantek, bi bil verjetno jaka. Uh. Ne planet, kakšen ali <laughs> kaj podoben. Tako se mi je zdel, da uh, more pasati tri moko. Jaka kljunar se, se slišuje kot kleno. Mi se slišuje tako kot kleeno. Jaka kljunar. Jaz sem to tudi malo numerološko pogledala Aha. in je tudi to se lepo sklada. Vendar je bi bil pa jako. Se pravi, da si spoznaj na te dveh stvareh. Meni je to, da si na enem ali dveh stvareh. Ampak sem pravi. imela en eno lehno knjigo, ki sem bila na bluzi zbirala ta imena in kaj bi, kako in pa sem šla še to preverjati in se nekaj naučiti. Ampak ti si tudi prepevala o luni, se pravi, o mesecu. To ja. mesec, ja. ne. neka je ne, nekaj, kar je povezala z to luno. Ja. Pa tudi ta večluna med osmimi, polna luna je vplivala na. Na moje počutje, ja, tako je. Uno, dva, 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 nekaj. Ampak ta pona luna, to, da si. Uh, ja, ne spim ponoči, težko zaspim. Ampak to je na pozitivno ali na negativno? A, meni kar na pozitivno. No. Tako ja, tako. ker nekaterim še. Se v polni luni značaj obrne kot novica. E, nekako... Meni <laughs> ja, ja, se opogledla, da se jim odlično da. Ne, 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 v redu. Samo je mela, uh, moja luna imela uh, eno obdobje, ko je bila stara štiri leta, da ni bila zadovoljna s svojim imenom. Da, da je rekla, da noče biti luna in da hoče biti ne vem kaj. Razglasila je tako, da je bila tako zelo, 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 zelo težko. Da jo moramo tako klicati, da ti se, da je nekaj nekaj. Ko boš star osemnajsti, lahko spremeniš ime. Ja. Jaz sem imela ta osemnajsti, vedno več, ko boš polnoletna, zaradi mene, kar hočeš biti. No. Da, ampak zdaj mislim, da je čisto zadovoljna s tem imenom. Anja, sem te morda kaj pozabo vprašala? Od tega je še kaj zkrasen, je vse sporočiti. Vse. Uh, Gledalkam in gledalcem, kakršnokoli. Potem se ti pa najlepše zahvaljujem za uh, gostovanje v uh, sorodnih dušah. Tebe je zelo bilo, še kdaj? Okay. Je, je Veliko marijo, ampak ja. drugače je super. Zabr. Drage gledalke in gledalci, to so bile sorodne duše na kanalu Vida.